Izjemna zgradba Bračičeve šole v Kočevju, ki se je dolga leta rušila, je prenovljena in sedaj blesti v svoji lepoti in zgodovinski pomembnosti. Obudimo spomine, v kakšnem stanju je bila stara Bračičeva šola. To je stavba, ki je klicala po prenovi. Jaz sem pred 4 leti se prvič srečal s to stavbo, malo bolj odblizu kot pomočnik tedaj. Tukaj so ob najmanjšem prepihu padala okna, iz pod zastreška je padal omet, WC-ji so bili uničeni, tla uničena. Tako da ta stavba prav klicala po prenovi in seveda zdaj so srečni vsi. Svečani prevzem Bračičeve šole v uporabo je potekal 10. decembra, ki ga je popestril kulturni program učencev, v nadaljevanju pa je sledil že tradicionalni božični bazar. Kaj nam lahko ob današnjem dogodku poveste? Ja, to je sigurno en zelo lep dogodek. Naš bazar je vsakoletni dogodek, letos že 7. po vrsti. Tokrat prvič na tej stavbi, to pa zato, ker je ta stavba seveda prenovljena in smo tudi šolo prevzeli svečano v svoj namen. Koliko časa pa je potekala sanacija šole? Sanacija šole je potekala zelo kratko, če tako gledamo. Razpis je bil pripravljen leta 2012 na koncu, potem pa smo z deli začeli nekje v juniju in jih končali v oktobru, konec oktobra. Kakšen pa je bil znesek energetske sanacije? Energetska sanacija je bil znesek 502 tisoč, prenovljena je bila, celot je bila narejena na novo kotlovnica, torej se ne ogrevamo več na kurilno olje, ampak na pelete, potem so bili narejene prezračevalne naprave in fasada. Župan občine Kočevje Vladimir Prebilič je ponosen, da je obnova šole uspela v tako kratkem času. Občankam in občanom pa je zaželel, da se jim v prihajajočem letu izpolni vsaj kakšna želja, ob tem pa povzel misel Ane Frank. Poglejmo si insert. Nikoli ne moreš postati reven, če deliš dobro. Delajmo to v mesecu decembru, pa mogoče še kakšno leto naprej. Hvala in vse dobro. Tako učenci, kot tudi starši, so nadvse zadovoljni z obnovo šole. Najdejo pa se tudi kritiki. Super, zadovoljni. Nekaj novega za Kočevje. Odlično, super je. Ja, v redu, ja. Malo še noter za postoritno, ampak zunaj je krasno, noter bi pa šel tako. Stene so, vrata so malo, še to, kar sem videla, nisem čez vsega si ogledala, je. Napreduje, ampak je še potrebno, ne? Se bo. Z obnovo šole sem zelo zadovoljna, predvsem zato, ker zelo dobro poznam, kako je ta postopek potekal, ker nasproti te šole je še ena druga šola, kjer jaz tudi delam in je istočasno se izvajala energetska sanacija, tako da sva z ravnateljem, gospodom Petrom Pircem, sodelovala in v bistvu si izmenjevala te izkušnje skupaj z občino, tako da smo vsi zelo zadovoljni, da je do te obnove in prenove prišlo. Po besedah ravnatelja Pirca bi morala obnovljena šola ob manjših popravkih sedaj zdržati za nadaljnjih 30 let.